Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Gost, ki je danes z nami, resnično verjame v princip win-win. Prijel je nagradi za Best Student of the Year in pa Best Alumni of the Year ekonomske fakultete. Pravi, da njegovo potovanje zajema opolnomočenje drugih, prizadevanje za odličnost in pa vedno naredi tista ekstra miljo. Na poti do uspeha mu pomaga trajnostno usmerjeno vodenje, razmišljanje izven okvirjev in pa soustvarjanje boljšega sveta za vse nas. Klemen, pozdravljen. Filip, zdravo. Hvala, ker si se odzval na moje povabilo. Z veseljem. Zamislil sem si nekako tako, se pravi, da nekako tvojo bogato kariero, tako na poslovnem področju, kot tudi na izobraževalnem, razdeliva na ene tri dele. Se pravi, na začetku bi začela tako malo v izobraževalni smeri, se pravi, pa bi se kar vrnila nekako na začetek, ko je bil še Klemen srednješolec in se je odločil, da se bo pač vpisal na fakulteto in ravno zakaj na ekonomsko fakulteto v Ljubljani. Dobro vprašanje. Mogoče malo hecu. Enkrat nas je vodnik pri tabornikih pelal na ekonomsko fakulteto. Mi smo bili mulci še v osnovni šoli in smo bili toliko navdušeni, ko smo prišli na faks. Koliko simpatičnih punc je tle. In ja, malo hecu, malo zares. V bistvu nekako sem se videl kot nek vodja, menedžer, podjetnik, nekaj v tej smeri. In to je bila pač nekako največja želja. No. Tako da niti spoh nisem šel na nobene druge informativne dneve. Sem kar vedel ekonomija in to je to. Bila je sicer opcija, da bi mogoče šel tudi recimo Maribor. Glede na to, da sem iz Velenja in marsikdo je šel pač recimo tudi v Maribor, nekateri v Ljubljano. Ampak nekako sem imel občutek, da je tle več dogajanja, no, več priložnosti. Pa nočem biti zdaj v smislu do Maribora, ko ga pač ne poznam, v smislu, da so karkoli slabši, karkoli v tem kontekstu. Ampak nekako me je bolj vleklo v Ljubljano. No. Se nekako začutil bolj ta, tako. Da si poklican, da boš v Ljubljani študiral. Tako. Kako pa je bilo v bistvu potem, pol, ko si se vpisal? Neki občutki, kako je bil sam študij, to je, ti si še študiral v bistvu ta predbolonski sistem. Ja, jaz sem še bil star program, univerzitetni, štiriletni. Kaj naj rečem, v bistvu prva dva letnika veliko teorije, nekako pol je pa postajalo vedno bolj zanimivo. Tudi takrat nekako sem mogoče malo bolj pogrešil praktičen del. In ravno to se je pol tudi kasneje, v kasnejših letih začelo bolj dodajati, ne, da so bili predmeti bolj interaktivni, nekako gosti iz prakse, sestavljeni iz več delov, recimo ocenjevanje sestavljeno iz več delov itd. Drugače pa ja, sam men se je nasplošno, kakor sem se tudi pogovarjal z ostalimi prijatelji, se mi je zdel izobraževalni sistem na ekonomski fakulteti zelo na nivoju. Res sem videl, da se trudijo, da probujejo nove stvari. Tako da pač za mene je bil to tak nekako v bistvu najboljši faks takrat. Sem pa videl vse en veliko priložnosti za izboljšav in to so tudi naknadno začeli realizirati ravno to povezava z prakso. Povezava s prakso. Da mi povej, ker si rekel zdaj, da moš bilo malo manj tega, kako si pa ti v bistvu na nek način potem kompenziral, se pravi, da si nekake praktične stvari pa le probaval v času študija? Ja, tu pa prek velik nekih študentskih združenj, ki je pa tudi to okolje res pač ti je veliko tega ponujalo, če si pač le bil dovzeten za to. Konkretno recimo bilo je eno združenje management group, tudi sam si zdaj član tega, kar mi je tudi v veliko zadovoljstvo, no, videti, da se obstaja, ne? Tako in da je v bistvu ne samo da obstaja, da je tudi nekako vedno boljše, ne, da se nadgrajuje in da se prav pač vidi, da so
da ste generacije vedno boljše in vedno več potegnete ven, kar je res super. Potem sem bil tudi zelo aktiven v okviru študentske borze. To je bilo nekako neka dejavnost, kjer smo brezplačno izobraževali mlade na finančno-borznem poslovnem področju. To meni, lahko so trgovali z vrednostnimi papirji, virtualno se udeleževali raznih dogodkov na to temo in vsaj s tem namenom, no, da bi čim več potegnili ven iz nekega tega področja, da bojo pač bolj ozaveščeni, kar se tiče pač investiranja in podobnih zadev. A pa ta študentska borza je bila v sklopu fakultete ali to je bilo čist? To je bil v bistvu to je bil projekt študentske organizacije Univerze v Ljubljani. Je pa bila tudi tak dejavnost v bistvu podprta strani pokroviteljev, tako da naša naloga pač je bila tudi pridobivanje pokroviteljstva. In ravno iz tega vidika sem jaz dobil pa naprej priložnost, ko sem končal študij, priložnost za delo. Ker recimo hodili smo do podjetij in tako smo šli tudi enkrat do Mercatorja. In takrat sem se pač pogovarjal z dvema psihologinjama. Ravno so razvili nek portal kariera, ko so ga hoteli promovirati med študenti. In one dve psihologinje ste bile toliko nadušene nad mano, da ste mi pol pač službo ponudili. A to je v bistvu bilo že na koncu tvojega študija ali je bilo to že vmes? Mislim, študentsko borzo sem se ukvarjal, mislim, da ene 4 leta, kot najprej kot namestnik, pol kot vodja. Ta konkreten sestanek je bil pa proti koncu študija. In v bistvu si pol kar tako nekako zaštartil svojo kariero. Ja, res, po spletu okoliščin je bilo tak, da sem pol takrat pol začel v Mercatorju. No. Ampak, kakor si prerekel, v bistvu poleg te študentske borze si pa zelo aktivno še sodeloval v management grupu, tako, pa tudi nekaj v temule svetu študenta ekonomske fakultete. Tako, tudi študentski svet, to je bila tudi odlična izkušnja, v bistvu neke prve volitve za mene. Tudi odlična izkušnja, tudi veliko dobrega smo pač delali takrat v študentskem svetu. Predvsem pa takrat mi je bilo res tak veliko zadovoljstvo in zelo sem jih hvaležen, ko sem videl, koliko ljudi me je tako podprlo. Ker nekako pri študentskem svetu so kandidirali liste. To meni, če si imel pač več ljudi, si imel več verjetnosti, a ne, za uspeh, a ne. Ker vsako je dal glas za listo, je dal v bistvu za vsakega glas v listi. Jaz sem pa jih sam kandidiral, kar meni, da je bilo veliko težje v bistvu priti zraven. Si v bistvu bil nekak nek želja po nek nov veter v temu. Tako. In jaz tudi nisem točno vedel sploh, kaj se spuščam. Ampak je bilo pač zanimivo in mi je pač uspelo, kar se je zgodilo, mislim, da prvič sploh v zgodovini do takrat, no, pa nisem več spremljal naprej tega, da je nekomu to uspelo kot sam, pač na ekonomski fakulteti. No. E pa zelo zanimivo, v bistvu, daj malo povej, kako si v bistvu lahko pokombiniral vse te, se pravi, študij, ker dost verjetno študenti danes je tudi veliko krat izgovor, da ni časa, ne? Ali pa da imajo, ne vem, ene par stvari, pa je že to kar velik. Kako je taj pospevalo, se pravi, tako aktivno biti udeležen v vseh teh organizacijah ob študiju, pa obenem še dobro upravljati sam študij? Ja, je to kar izziv. Prvo, kar je, pač možeš biti organiziran dober, samodiscipliniran, pa nekako si moraš želeti nekaj večno. Mogoče neka zdrava ambicioznost, bi temu rekel. Dejstvo je, da ko imaš enkrat veliko stvari, je zelo treba biti pozoren, da stisnemo, s čemer si se zavezil, da pol z novimi obveznostmi tega ne zanemarjaš. To meni, da možeš biti odgovoren in do obstoječih obveznosti in do novih, ko jih sprejemaš. Na ta način sem tudi takrat že tudi prvič rekel, kakim stvarem ne, kljub temu, da so me zanimale. Je pa res, da mogoče študij
nisem toliko resno takrat vzel, kot sem ga vzel kasneje, recimo zdaj na koncu NBA. Tudi je bilo veliko predmetov, ko me mogoče me niti niso zanimali. Namreč mene bolj zanimajo poslovni predmeti, vodenje, take stvari. Takrat je bilo tudi veliko takih, ne vem, matematik, statistik, mikroekonomija, makroekonomija, ki ti da širino in način razmišljanja in vse. Ampak se mi je takrat zdelo vse en prevelik podarek, oziroma pač ti imaš nek fond ur na voljo za izobraževanje in na koncu želiš čim več iz tega ven potegnati. Se razume. Zdaj, če bi šel ne vem, na neko centralno banko, bi mi to bolj koristilo. Če pa greš nekako delati kariero v smeri menedžmenta, podjetništva, tega, so pa neke druge spretnosti, ko ti koristijo, ne, od vodenja, čustvene inteligence, komunikacije itd. In nimaš časa za vse. In potem samo vprašanje, čemu daješ prioriteto. Tako. In med študijem, pač ja, odkrito povedano, predavanj sem se takrat bolj malo udeleževal, bolj obveznih vaj. Ko pa zdaj nazaj pogledam, bi se poskušal več vsem udeleževati. Ampak vsem, če potegnemo črto, nas je v bistvu nekako že takrat znal si postaviti prioritete in ja. Nekako izvleči tiste najboljše stvari iz vseh nekih stvari, s katerimi se tako, ukvarjamo. Filip, to si zelo odlično povejo, te prioritete, no, to bi rad povdaril, ne, da to je skozi v življenju. Ne. Da je res pomembno, da imaš prioritete in to prije iz tega, da imaš neko vizijo in neko poslanstvo, pač, da veš nekako, kam želiš iti, pol si lahko tudi postavljaš pač neke prioritete. Kaj pa recimo zdaj, če smo glih se na to navežem, dost študentov recimo še v tekom študija ne ve točno, kaj bi oziroma si mislil, da so to njihove prioritete, pa potem kasne gotovijo, da niso, da so šli mučev malce v napačno smer, kako pa postopati v tem, prepoznati? Zdaj, vprašanje, če bi lahko rekel, da v kjero koli smer so šli, da je recimo napačna, ko vsaka smer, ko greš, ti nekaj da. Sam, če si dovzeten, da potegneš ven kako lekcijo iz tega. Jaz bi študentom svetoval predvsem, da so čim bolj proaktivni, da ni zdaj v smislu sam ocena tisto, kar šteje, ampak da v bistvu so odprti za neke priložnosti, da se povezujejo z šolci, da jih skušajo spoznavati tudi v okoljih izven šolskih klopi. Študentska združstva so recimo en najboljši primer, kako lahko dobivaš res super izkušnje in neprecenljiva prijateljstva. Ker to je tudi nekaj, kar ti ostane za celo življenje, pol naprej. Predvsem pa ja, biti proaktivn, ne, in izkoriščati, ne vem, če so recimo kakšni programi za mentorstvo, da so pač študenti proaktivni, pa se prijavijo na take programe. Veliko je tega, ko pač okolje ponuja, recimo dan danes še precej več, kot včasih, ampak pomembno je, da te pač zanima, pa da greš malo raziskovati, pa da se malo pogovarjaš, kaj obstaja, pa malo pogooglaš. Da malo razširi svoj spektrum v bistvu. Tako, pač, in pol pač vidiš, aha, če je 10 študentskih društv na voljo, ne moram biti vseh. Ne vem, kaj mene najbolj zanima, če so kakšni mentorski programi spet, ne, recimo, kako bi bilo to za mene. In na ta način v bistvu si širiš obzorja iz zelo različnih področij. Ja, v bistvu in ti v bistvu nekako na koncu vse zelo pomaga pri grejenju svojega tako, osebnosti, kariere. Tako. Nekih komunikacijskih veščin. Ker največji izziv diplomantov, ko pač pridejo v novo pečene službe, da nimajo pač nekakih praktičnih izkušenj. To pomeni delo z ljudmi, komunikacija, to je čisto osnove. In preko študentskih društev in takih projektov dejavnosti pa lahko to zelo veliko dobivajo. A bi lahko rekel, pol, da podjetja bolj, se pravi, dodajo neko vrednost, pa neko, da cenijo nekega študenta oziroma neko osebo, ki ima v svojem CV-ju napisano, da pa je bil ob študijsko še bolj aktiven, recimo, da se je udeleževal različnih projektov, pa širil svoje znanje, mehke veščine, poleg vsega znanja, ki ga dobi na fakulteti. Sam to izjemno cenim, če pač gledam CV-je,
težko rečem recimo za vse, ampak tudi pač imam nekako občutek, da marsikdo drug tudi to ceni. Več nekih različnih stvari vidijo v CV-ju boljše, ampak itak največji test je, ko vidiš ti človeka v praksi. In tam ti pol, tam je CV pozabljen in če si že prej imel pač neke izkušnje dela z ljudmi v timih, vodenje, reševanje nekih konfliktov in ostalih izzivov, boš pol tudi v okolju podjetja lažje se vklopil, ker to je pač tudi del nekega okolja tam. Kar pomeni, da če boš pač prej imel te izkušnje, si boš sam se povečal v bistvu možnost, da boš hitrej in boljš napredoval. In boš prej začel delati neke stvari, ko te dejansko zanimajo in te navdihujajo in usmišljajo pač tvoje življenje. V bistvu pa boš nekako tako imel moče boljšo opcijo za hitrejšo karjerno rast, če boš recimo. Ja, pa mogoče, zdaj, hitra karjerna rast je lahko tudi, bom rekel, slaba. To je zatek, treba jo vzeti v kontekstu. Definitivno pa bi rekel lahko za boljšo osnovo za kariero za naprej. Se pravi, neki temelji so boljši. Tako. Zdaj, tudi na tvojem LinkedIn profilu sem zasledil, da si tudi študiral v tujini, se pravi, da si bil na London Business School. A bi moče kaj več o tem povedal. Kako je sploh prišlo do tja? Kaj je bilo stvar na tej šoli in tako dalje? Ja, to je bila ena super izkušnja. In tudi ostale študente spodbujam, če imajo priložnost, da izkoristijo študij v tujini. Sam sem v bistvu se prijavil na sklad za talente pri združenju Manager, kjer, če si izbran, ti sofinancirajo pač neke executive education program. Sam sem tudi pač takrat izbral London Business School, se je bilo še veliko drugih izjemnih šol na tistem spisku, ampak nekako me je najbolj navdušil in se samim ogledom te šole, pa tudi samim programom, ko sem pač bral. Izbral sem si program na temo strategije, ker sem nekako čutil, da mi je to takrat najbolj koristilo. In ja, izkušnja je bila res vrhunska. Profesori res izjemni. Sami udeleženci na programu iz celega sveta, tudi precej, jaz mislim, da sem bil med najmlajšimi, čist zelo mladno, so bili stari precej starejši in to so bili tako že v bistvu šefi velikih podjetij z veliki izkušnjami in že sama ta izkušnja, ko v bistvu imaš ti interakcijo v nekih skupinah, pa ena na ena itd., s takimi ljudmi je izjemna. In tudi pristopi so bili od strani profesorjev super. Recimo navdušilo me je, da smo delali neke pauze v narkovaju, da si med predavanji šel v atri šole, si izbral enega sošolca in si tekom sprehoda v bistvu prediskutiral temo, ko si jo pač prej obravnaval, ampak iz vidika podjetij, iz katerih prihajaš. Ne? In to so to bile zelo različne panoge. In si zelo obogatil, pač širil obzorja. In tudi zdaj uporabljam to prakso večkrat, če le lahko, da imam kak sestanek v bistvu tekom sprehoda. Nek tak novodoben pristop. Ja, ja. Mislim, če po pravici povem, sem prvič slišal zdaj za tole. Ja. V bistvu je že Aristotel delal na ta način, okay. Ampak vmes se določene prakse malo pozabijo, plus, da pač nekateri imajo mogoče neko omejujočo miselnost, da če si v pisarni, da takrat delaš. Kako pa je osebam, ki jih pelješ na sprehod na sestanek? Mislim, ali to vejo? Ali je to čisto nepričakovano? Ne. To je izključno, da se pač naprej dogovorim, če seveda tudi ustreza pač drugi osebi. Včasih tudi ni mogoče priložnost iti na sprehod, sploh če gledaš nekaj na projektorju, če pač imaš nek tak sestanek, kjer je treba uskladiti neko gradivo. To so bolj sestanki, recimo
zelo priporočam neke take sestanke, ko imaš, ko ima recimo vodja zaposlenim, ko nek razvojni sestanek in si vzameš recimo en uro, gre ta na sprehod in takrat res v nekem neformalnem, sproščenem okolju poslušaš tvojega kolega, kaj ti pač ima zapovedati, in ga poskušaš usmerjati, a ne, da bo čim več potegnil iz vloge, ko jo ima trenutno v podjetju, pa pol za nek karjerni načrt naprej. Tako da sam imam pač zelo dober feedback in se mi zdi neka dobra praksa. Mislim, da sem glih v zadnji zasledil nekje, da so možgani zelo aktivni med sprehodom. Drži. In da takrat v bistvu nekak najboljše ideje pa najboljše neke misli. Drži. Se utrnejo. Plus, a ne, je to tak malo razbije monotonost. Uh-huh. Velik časa smo v službi, velik časa prisedimo, niti ni zdravo že iz fizičnega vidika, da toliko časa sediš, pa tudi iz psihološkega, ni glih najbolj za samo kreativnost in neko sproščenost. Ne. In ja, kaj takega je lahko zelo koristno. Tako da, ker ne bodo še vsi v tej smeri. Ne. To, ja. Mislim, da mladi zagotovo bi radi kaj tazga. In mislim, da se bo počas tudi na trgu, da je prav, da se spreminja take zadeve. Drži. Sej, vodje, ena pomembnih lastnosti vodi je, da imajo odlično razvito čustveno inteligenco, v okviru tega tudi empatijo. In če pač imajo empatijo, zaznajo to. Tudi kaj se želijo mladi, kaj se želijo starejši, pač kdorkoli, vsi deležniki in znajo pol to pač ponuditi tem ljudem. Znajo razviti okolje, ker se pač različni ljudje dobro počutijo in maksimalno v bistvu dajo organizaciji in tudi pač dobro vodja pol maksimalno potegne najboljše iz ljudi. Ja, tako sem pa rekel, ni pa nujno, da je zdaj recimo ta sprehod najboljši za vse ali pa vsakmo... Ni vsaka stvar primerna za vse, se razumejo. Potrebno se je znati prilagajati. Zdaj, prej sem se že taknala študija na MBA-ju. Ja. Zdaj bomo več o tem. Zakaj je MBA na ekonomski fakulteti? Ja, MBA je bila pa moja že zelo dolga želja. Nekako že vsaj 8 let prej sem si nekako želel iti na MBA, pa ni bilo priložnosti. Ja, že v splošnem sem zelo nagnjen k temu, da si širim samo obzorja. Temu bi mogoče rekel neka miselnost rasti, v angleščini growth mindset se veliko uporablja in se zavedam, da je dobro pridobivati oziroma se širiti obzorja na različne načine. Širiš se ga pač z delom, v službi, širiš se ga recimo z izobraževanjem, širiš se ga z mentorstvi, z raznimi pro bono aktivnostmi v raznih društvih, dobrodelnim delom itd. Ta izobraževalni vidik je za mene tudi pač zelo pomemben. MBA nekako je zelo praktično usmerjen program, ki bi naj ukrepil vodje, menedžerje, pa tudi pač ostale, mogoče bolj strokovne ljudi z neko poslovno širino in z najboljšimi pristopi, ki ta v tem trenutku pač obstajajo iz vseh področij poslovanja. Ne. Veliko stvari sem sicer že nekako odprej delu poznal, ampak v bistvu, ko greš na MBA program, priješ tja z izkušnjami, kar je nekako čist drugače, ko pa prej na dodiplomskem študiju. In si ti nekako v bistvu pri določenih stvareh ena na ena s profesori. Razviješ diskusijo in to znanje, ko ga v bistvu tam pridobivaš, znaš aplicirati v praksi. In zato je to čist neka druga, višja dodana vrednost, kakor je pa recimo prej, ko se ti izobražuješ brez neke podlage. Ekonomska fakulteta, zakaj sem jo izbral? Zato, ker sem pač nekako dobil veliko pozitivnih povratnih informacij. Veliko sem itak raziskoval tudi na internetu. Ekonomska fakulteta ima zelo velik ogled v tej regiji.
In sem imel še neke druge izbire v ožjem krogu, ampak na koncu me je nekako prepričalo to, da, da za ta tudi denarni vložek, kar pač je tle, a ne, mogoče za slovenske razmere si marsikdo pač misli, ja, MBA program, to je zelo draga zadeva, dejansko je draga. Ampak, ko gledaš pač tujini, svetovno znane MBA programe, so še neprimerno dražji. Ne? Tako da niti v bistvu si kaj takega recimo sam ne bi mogel privoščiti. In v tem rangu, kar pač mi je bilo dostopno, v tej regiji je bila v bistvu ekonomska fakulteta za mene najboljša izbira. In sem tudi pač zdaj, ko pogledam nazaj, sem pač vesel, da sem se tako odločil. Je pa res, da je še veliko drugih izbir, ne, vsak je pomembno, da naredi svojo domačo nalogo, ne, kako se bo odločil. Lahko pa pač pohvalim, glede na to, da sem imel izkušnje tudi z London Business Schoolom, da tleje profesori so tudi res izjemni. In ne glede na to, a so pač tleje tudi veliko tujih profesorjev, a so bili domači ali pa tuji, celo tisti domači, ko so bili, so pač res world class profesori, no, in lahko konkurirajo komerkoli pač na svetu. No. A se pravi, ta London Business School je pa tudi v sklopu nekak magisterskih študij, a v bistvu? Ne, London Business School je bil executive education, to so običajno neki krajši programi, te najboljše poslovne šole to tek ponujajo, ne vem, imaš programe od 3 dni do neki tednov, pač odvisno, a ne, in so online ali pa on-premise. Jaz osebno sem imel pač program, tako da bo še pred korono, sem bil prav še tam v kampusu. Je pa tak, ti imaš program tam, ampak že preden prideš tja, ti dajo kup gradiva za prebrati, pa pripraviti, recimo jaz sem imel konkretno za pripraviti nek strategic challenge, nek strateški izziv, ko je vezan na moje podjetje. Jaz sem bil takrat tako navdušen, da sem kar 3 pripravil in sem pa to poskušal uskladiti interno, pač katerega bi izbral. In pa tekom tega programa smo to delali pač na teh izzivih, ko jih je vsak prinesel zraven. In pa, ki je bil zaključek programa, te še oni spremljajo, v bistvu se še dobiš naknadno online, pa imaš še nek coaching v smislu, da če imaš kakšno koli vprašanje, a ne, da se še vedno lahko obrneš na njih, da če ti je uspelo pač to, kar si takrat razvil, prinesti v prakso. In tudi njihovi profesori, to so dosegljivi takoj. Mm-hmm. To jih lahko, pač kadarkoli jim lahko pišeš, jih pokličeš in to je odzivni čas res kratek. Pa so to svetovno znali ljudje, recimo. Tako da, ja, zelo dobra izkušnja in to imam tudi plan v prihodnje še počet. To pomeni hoditi na take te krajše izobraževanja, ko so pa prav fokusirane na določeno temo. A ne, ker MBA pokriva recimo vse in res pač, ne vem, 2 leti dolg program, ko zahteva tudi zelo veliko vložka. Tle si pa pač vzameš pač neko obdobje, mogoče, ne vem, na par let in si vzameš pač neko obdobje in fokusirano delaš ali, ne vem, na strategiji, ali na leadershipu, oziroma vodenju, na pogajanju, ne vem, pač karkoli v tistem trenutku imaš občutek, da bi ti najbolj koristilo pri nadaljem razvoju kariere. Koliko je pa v bistvu na MBA-ju, na ekonomski fakulteti, tega praktičnega dela, ko si je prej rekel, da se zelo dobro povezujejo te izkušnje iz prakse, pa potem apliciranje v bistvu tukaj na teoretično znanje in pa nekak neki praktični izzivi. A je to podobno, kot je bilo na London Business School ali je... Ja, v bistvu zelo velike. To mi je bilo zelo všeč, da je res tak nek hands-on approach. Čist pri vsakom predmetu je nekako so poskušali narediti neko povezavo s prakso, z nekimi aktualnimi dogajanji, tudi z gosti iz prakse, z nekimi realnimi primeri, tudi z, ne vem, na koncu konkretno, ko delaš nek consulting work, oziroma neko svetovalno delo, delaš za neko konkretno podjetje, to meni neke realne primere delaš, a ne?
Veliko je bilo tega. No. In to mi je bilo zelo všeč. Bi si želel, da recimo neke take pristopi, ko so tlaje na MBA-u, da tudi pač pridejo na dodiplomski študij. Ne. Pa če ne v celotni meri, pa vsaj približno. Tako, pač čim več prakse, ker to je tisto, v bistvu, kar je pol naprej dodana vrednost ljudi. Ne. Mhm. Da je to znanje aplikativno. In da te ne naučijo, bom rekel, na pamet definicij, ampak da te naučijo razmišljanja, kako se boš ti znašel v poslovnem okolju. Ne. To je tista prava dodana vrednost. Prej sva se pogovarjali tudi v temu prostovoljstvu, se pravi v mentorstvu. Sam si tudi bil ustanovitelj tega, soustanovitelj MChama, prvi mentor. Ja, ta program je prvi mentor, tako sem bil v tisti ekipi, ko je to postalo na noge. Krasen program, to je namenjen mladim od 15. do 25. leta. Je tudi bil nek v bistvu prvi program za to nekako populacijo pač tle, pa tudi po moje pač širši regiji. In je tudi v praksi se pokazalo, da je izjemen program. Da mladi, če so dovzetni, če si želijo, da lahko res zelo veliko odnesejo od tega. Recimo jaz sam pri teh letih nisem imel take možnosti in če bi imel recimo nekega takega mentorja, kolikor lahko imajo pač mladi možnost dostopati pri teh letih, bi marsikaj drugač gledal. Pa ne glede na to, kako kariero sem imel, a ne, bila mogoče še boljša itd. Tako da res priporočam mladim, pa ne samo pri teh letih, kadarkoli, da pač so proaktivni, si poskušajo najti kakega mentorja in da tudi pol to nekako vračajo nazaj družbi in so tudi pol sami mentori naprej komu. To pomeni, da si celo življenje nekako v obeh vlogah in da si sam mentor in da si sam mentorirac in iz obeh vlog v bistvu se učiš in iz obeh vlog lahko tudi naprej predajaš veliko dobrega. Se pravi, pa je bil to nekako ta startna pozicija, da ste sploh se s to ekipo to odločili, glih neko pomankanje tega, te možnosti takrat v tistem času, oziroma se je ja, časa nazaj. Ja, to je bilo že kar nekaj časa nazaj, v bistvu... Kje je ta ideja? Odkrito povejano, se ne spomnim najboljš, odkje je prišla ta ideja, kako je to nastalo, ampak vem, da pač smo iskali v bistvu neke družbeno odgovorne projekte, kako bi pač lahko z našim prispevkom pač prispevali k družbi. In ja, res se zelo v tem trenutku ne spomnim, vse to bilo mogoče dobro preveriti, ampak ja, pač nekako je prišla ideja, pa smo pač brainstormali, kako bi to se začeli, kako ime bi bilo itd. To ste v bistvu ustvarili s svojimi kolegi? Tako, kolegi faksa, to smo bili člani izvršnega odbora MChem Young Leaders kluba. In ja, tako se je začelo. No. In ena ekipa se nam je posvetila pač te ideji, so bile še tudi druge. In ja, najprej se začne s tem, da je ekipa, pa ideja in pol, če je prava energija, lahko so vse možnosti odprte. Je očitno je bila, ne, ker vsako leto je program v bistvu boljši, večji, tako. In vse več ja, tudi ekipa, ko zdaj dela na tem, je izjemna in mi je prav, v največje veselje mi je to, ko pač vidim, da so pol stvari, katere si bil ti prej pač del, še boljše. To pomeni, da v bistvu se res, pač tam, ko si bil, si postavil dovolj dobre temelje, da se je lahko to pač nekako razvilo naprej in predal pač dovolj znanja pravim ljudem, dal dovolj podpore, da lahko pa... V bistvu bolj to neko notranje zadovoljstvo, pa tudi v enem neka motivacija še naprej verjetno. Ne? Tako. Po moje, če pomislim, da je vsak učitelj najbolj vesel, ko vidi pač učenca, ko ga preseže. In ja, to je pač res, mislim, da pravi pristop. Zdaj trenutno si pa še v združenju menedžer? Tudi. Kaj pa v bistvu se tam počne? Kako se sploh pride do tja? Ja, združenje menedžer je pa že namenjeno, bom rekel, bolj
populaciji, ki že dela, ni nujno. Ampak je vseeno bolj usmerjeno v, v nek menedžerski poklic in neke vodstvene profile ljudi. Kako se pride tja? Zdaj... Dajmo tako, da si v bistvu že nek, se pravi, si že imaš neke karierne svoje dosežke, si že nek menedžer, vodja. Mislim, kako sploh prideš v, ta, v to združenje? Prvo zelo enostavno, da izraziš interes. Sicer tudi na spletni strani malo piše, kaj so kriterije, ampak če izraziš interes, se tudi pač združenje, verjamem, potrudi, da naredi vse, da te vključi. Vključevanje pač različnih profilov je pač tudi neka lepa vrednota. Tudi če mogoče nekdo, ne vem, zaradi kakšnega razlogov, mogoče ni zrel za kaj tazga, verjamem, da se da feedback, kdaj pa bo zrel oziroma kaj še treba narediti, kakorkoli. Tako da kdorkoli ima željo, ga jaz spodbujam, da pač obišče spletno stran, pa si pač pogleda, kaki so nekako pogoji, pa tudi če ne izpolnjuje teh pogojev, da pošle mail, pa izrazi interes, da bi pač bil član. Imamo tudi, kar se tiče združenja menedžer, tudi dogodke, ki so namenjene vsem, recimo zajtrk zame, to je enkrat na mesec in tam so tudi recimo vabljeni, bom rekel, mlajši študenti, recimo, če kdorkoli jih pač to zanima, so vabljeni, da se udeležijo tega. Da se malo mrežijo z našimi uspešnimi slovenskimi. Tako. Sicer men sama beseda, mogoče mreženje mi ni toliko blizu, okay. Ko mogoče lahko ima tudi neko negativno konotacijo v smislu ustvarjanje nekih površinskih odnosov iz nekih oportunističnih vzvodov. Okay. Mi je pa pač zelo blizu to, da pač je nekdo odprt. Tudi mogoče, če po naravi ni toliko ekstrovertiran, pa je mogoče bolj introvertiran, ampak da ima vse nekako željo, da spoznava pač recimo nove ljudi. In s tem, ko ti spoznavaš pač nove ljudi, se ti lahko odprejo pač neke poti naprej, karierne ali življenjske, ko jih prej sploh nisi mogel predvideti. In lahko spoznaš in, ne vem, ali odlične prihodne sodelavce, ali prijatelje, ali partnerja, pač nikoli ne veš. In ja, osebno zelo spodbujam to neko pristno ustvarjanje odnosov. To pomeni, da si res zainteresiran... Ja, da ne pristopaš iz vidika koristi. Ne? Tako, ampak da si res zainteresiran v nasprotnega človeka, s katerim se pogovarjaš in ga res pač poslušaš, empatično poslušaš, ne pa sam v bistvu, da se pogovarjaš z njim, ampak v bistvu gledaš okoli, kje bo že naslednjega spoznal. Tako je. Zato pač pravim, ne, ta izraz mreženje, da mi mogoče ni toliko blizu, čeprav ja, je lahko pač čisto v dobrem kontekstu tudi mišljene. Ampak rad sam poudarjam, da mi je zelo pomembno, da je neko spoznavanje na ta način, da si pač pristno vzameš čas za nekoga, pa ga poslušaš, pa na tak način ustvariš odnose, ne pa zato, ko boš pač imel nekaj od njega, ali pa mogoče lahko imel nekaj od njega, ali pa kaj tazga. Dobro, zdaj pa, če bi se še na zadnji del mojega pogovora danes usmerila pa na tvojo kariero, se pravi, imaš kar zelo bogato dolgoletno kariero v podjetju Mercator. Zdaj, če se ne motim, če sem pravi izrazil, si direktor projektov na strateški ravni. Ja, področje strateškega planiranja, drži. Kaj točno se ukvarjaš? S čim se ukvarjaš v bistvu? Kaj to pomeni na strateški ravni zdaj? Če gledamo iz Mercatorja, pa nasplošno iz vidika podjetja. Ja, zdaj ta vloga se, bom rekel, zelo spreminja, ker se tudi spreminja kontekst naše družbe. Sprememba lastništva, sprememba načina korporativnega upravljanja, sprememba vodstva itd.
ta vloga je nekako zelo povezana tudi pač z samo upravo in z direktorji oziroma vodji vseh sektorjev v družbi. In tudi v preteklosti v vseh družbah, ko jih je pač pokrivala skupina Mercator, šlo se za nek način korporativnega upravljanja, kjer smo v naši ekipi skrbeli za podporo upravi, za podporo pri razvoju strategije in pa tudi za pol samo implementacijo strategije. Ko imaš ti neko tako veliko korporacijo, je zelo pomembno, da to strategijo, ko jo razviješ, da razviješ nek sistem, kako boš pa tudi to strategijo implementiral. Da bo to prišlo do čist vsakega človeka v družbi na vseh trgih poslovanja. In mi smo takrat s to ekipo razvili nek sistem, ko smo mu rekli Value Creation Plan, VCP. To je, tako bi rekel, da bi prevedel, je nek operativni načrt za učinkovito poslovanje, kjer smo opredelili ključne cilje poslovanja skupine. Za vse te ključne cilje smo razvili iniciative. Če povem, mogoče malo bolj poenostavljeno, recimo, če smo mi zdaj s podjetjem tle, želimo priti pa sem, je tle vmes treba razviti pot, kako boš ti prišel do tega. In to je predstavilo ta Value Creation Plan. Te iniciative so predstavljali, tako bi rekel, mogoče z drugimi besedami, projekte za realizacijo nekih strateških ciljev. Vsaka iniciativa je imela določenega vodja iniciative, ekipo, ko se je s to ukvarjala, razvite aktivnosti, ko jih je treba realizirati, zato da bomo prišli do cilja, razvite KPI-je. In pa potem smo to sproti spremljali in če smo kje ugotovili, da ne gre v željeno smer, smo plan prilagodili, da smo pa šli v pravo smer. Nekako, evo, to je na kratko povzeto. Drugače pa veliko mojega dela je bilo vezano na neke ad hoc zadeve. Če recimo predsednik ali pa člani uprave, če so potrebovali kakšne prezentacije, kakšne analize, veliko sem sodeloval tudi z raznimi konzultanti od McKinseya in td. Pa tudi sam sem pač vodil določene projekte, ko je pač me uprava zadolžila za to. Kaj bi pa lahko rekel, da je v bistvu tako neki izzivi v vodenju ali pa v karieri na splošno, ki jih prepoznavaš? Ja, izzivi v vodenju oziroma v karieri. Na splošno je tak. Vsak od nas, rekel bi bil boljši vodja oziroma boljši sodelavec, če bi razvil svojo čustveno inteligenco. To pomeni vse od tega, da poznaš sam sebe, da se znaš obladovati, da imaš razvito empatijo, da znaš dobro delati z drugimi. In to je v nasprotju mogoče z ono klasično inteligenco, je čustvena inteligenca nekaj, kar vsak lahko zelo razvija in dviguje, če je pač le želja in to zavedanje. In to je zagotovo pač ena zadeva, ko bi jo pač vsakmu svetoval in bi tudi svetoval načeloma izobraževalnim programom, da to pač vključujejo. Ne? Mislim, da je to neka osnova tudi za dobro oziroma nedobro izjemno vodenje. Ne? Pol naprej bi rekel, nekako je povezano tudi s tem ego. Ne? Naš največji sovražnik. Ja, pač vsi imamo pač ego. Ne? In zelo pomembno je, da se tega zavedamo in da ga znamo obladovati. Nekako imam občutek, da je veliko nerealiziranih projektov ali pa konfliktov, slabih odnosov,
izvira ravno, bom rekel, iz tega ega. Zato je to pač zavedanje, a ne, da pač to imamo kot ljudje nekako in da je zelo pomembno, da to se zavedamo pač v interakciji z drugimi in da znamo to obvladovati. Ena ključnih lastnosti ljudi, bom rekel na splošno, ne samo vodi, ampak to je lahko koristno tudi, ne vem, v družini. Pa mogoče naprej bi še rekel, izziv je lahko tudi nek pohlep. Da zdaj nekako živimo v času ekstremnega kapitalizma, kjer je, bom rekel, pravica lastnika, delničarja, kakorkoli nekako nad vsemi. In včasih ljudje pol zaradi tega lahko zgubijo kompas in zanemarijo, bom rekel, čist neko mogoč zdrav razum. Zanemarijo lahko deležnike, kot so recimo, ne vem, recimo narava, živali, dobavitli, itd. ali pa tudi zaposleni, na vse zadnje. In vse kažejo tendence, da se pač nekako dviga zavest in da tudi EU s temi, bom rekel, z novimi pristopi, z novo zakonodajo na področju trajnosti, da želi pač nekako vzpostaviti sistem, kjer so pomembni vsi deležniki, ne pa sam, bom rekel, da se cilje na neke kratkoročne rezultate, ko v bistvu na dolgi rok škodujejo svetu in tudi generacijam, ko pač prihajajo za nami. Zato si pač, ja, želim, da tudi nasplošno kot ljudje delamo na te zavesti in se zavedamo, da nismo sami. V tem trenutku nismo sami, pa tudi, ko nas več ne bo, bo še druga generacija prišla za nami in je korektno, a ne, da tudi njim pač pustimo možnost lepega življenja. Ne. In tudi to govorim potem tudi za vse ostale deležnike, kot je tudi narava in živali. Ne. Ne Neko, sam, da kot... si naredil kar dober uvod v najin zaključek, zdaj pa sam bi te še vprašal ene, če lahko našteješ, ene tri inspiracije, ki jih imaš v življenju, ki te v bistvu vodijo oziroma inspirirajo za takšne karierne podvige na, ali pa tudi na osebni ravni, se ni važno, da je sam poslovna. Ja, v bistvu bi rekel, da prvo, kar je nek notranja želja, da si želim soustvarjati boljši svet. Da si želim nadihovati ljudi. In to nekako tak, imam že nekako tak od malega vseb, se mi zdi, s tem, da tekom odraščanja sem to nekako vedno bolj ozaveščal in razvijal na različne načine. Je pa res, da to je pač povezano pol tudi z nekim vrednostnim sistemom, vrednotami, neko kulturo, poslanstvom, vizijo, bi temu rekel, človeka, ko je pa splet vsega tega nekak, vseh izkušenj, ko si jih pač imel v življenju, družinskega okolja, prijateljev, sodelavcev itd. Ja, in velik mi pomeni, ko me pač ljudje, ko so mi najbližje, podpirajo, od žene, rekel, mame, sestre, nečakinje itd. do prijateljev in sodelavcev. Pač res mi da to veliko energije, ko pač vidim, da tudi pol ostali to nekako opazijo, mi mar in tudi pol sami želijo delovati na ta način. In pol prijema do tega tretjega nekakega koncepta,
ko ga tudi nekako mi je zelo pomemben, je ta nek pay it forward. Ne? Da če pač si imel v življenju nekako priložnost doživeti neko posebno izkušnjo ali pa da ti je kdo dal dober nasvet ali pa ti je pomagal pri nečem, kakorkoli, daj se ti potrudi, da boš ti tudi pa to delo naprej. A ne? Odlično. Evo. S tem stavkom bi jaz kar ustavil najin pogovor. Še enkrat bi se ti rad zahvalil, da si se pozitivno udeležil najinega pogovora. Hvala. Filip, hvala tudi tebi. Vse dobro, tudi tebi želim. Hvala.